tu za to Švedsko, pa seveda ne, mislim, kako bo, katera mama bo pa zdaj reagirala? Seveda, draga hčerka, vem, našla si ljubezen svojega življenja na YouTubu, kako ne, pojdi, preseli se, pusti študi, kar pojdi. Dobrodošli v novem pogovoru Metropolitan podcasta. Z vami sem Živa Avžner. Živjo, Maja. Zdravo, Živa. Ful sem vesela, da si z mano v tejle epizodi. Tudi jaz, zelo. S kakšno kavico si danes začela, svoj dan? Evo, Živa, jaz sem našla, zdaj končno je v Slovenijo prišel oseni napitek Oatly, sive barve. In ko sem to zagledala v Millerju, sem si rekla, oh, it's a wonderful day today. Tako da je bila bela kava oziroma malo kave in ogromno Oatlyja. Ok. Kaj pa prej? Preden si imela to odkritje. Pred tem, kakšno kavo pijem, sem pila. Pa nekaj sem probavala te, kaj so že ti vsi napitki, riževi, no, kaj so še, bolj almond milk. Pa mi je bilo vse preveč vodeno, tako da sem potem šla spet nazaj na mleko, ampak mleko mi dela ful sluzi. Drugačen pa jaz vedno tak, pol kave, pol mleka, katerega koli. Ok. Ja, ok. Brez cukra. Jaz tudi. Ti tudi? Zdaj, včasih skos, pa sem si pa nekaj rekla, zdaj pa dost, zdaj pa brez sladkorja. Zdaj pa brez sladkorja. Z mlekom in to je to. Bravo. Še kaj, jaz drugač toliko cukra pojem, da... no, sej, jaz tudi. Sem zelo ponosna, da mi je eno stvar uspelo. Da si dala stran. Ja, pri eni stvari. Wow. No, sej, jaz te verjetno ne rabim kaj veliko predstavljati. Amaja, Maja Kevc. Zdaj, rajši se predstavljaš Amaja v glasbenem smislu, a ne? Ja, zdaj zadnje leta vedno bolj. Mislim, v tujini sem bila vedno Amaja. Tukaj v Sloveniji je pa to trajalo nekaj časa, da se je začelo prejemati. Ja. Zato, ker je bila Maja Kevc kar postavljeno ime. Tako da, zdaj pa že, mislim, da ja, se ljudje navajajo. Sem pa zanič razmišljala, a si kdaj ti razmišljala, kaj bi bilo, če ti ne bi šla na talente? Živa, veš kolikokrat. Veš kolikokrat. Ja, ogromno krat. Jaz mislim, da po eni strani bi imela malo bolj organsko pot, mislim, da bi bila bolj zdrava pot, malo bolj počasna. Po drugi strani pa, glej, če tega ne bi bilo, ne bi mogla iti v tujino, ne. Ne bi si mogla tega privoščiti. Oziroma bila bilo težje. Oziroma, lahko bi šla v tujino, ampak bi bilo mnogo težje, ja. Mnogo težje in vprašanje, če bi neke stvari šle tako, kot so. Kaj pa veš, se veš, nikoli ne moraš vedeti, ne. In, ne vem, nekako sem si dala zavodilo, da karkoli se zgodi, vem, da sem v tistem trenutku ravnala najboljše, kar sem znala. In zagotovo se tudi iz tega lahko naredi, mislim, izcemi nekaj dobrega, ne. Ker namreč ne rodimo se z manualom življenja na začetku. Je pa res, da sem po vseh teh izkušnjah začela postajati zelo bolj previdna, včasih še malo preveč, se mi zdi. Dobar, ja, si si res imela kar nekaj prelomnic v svojem življenju do zdaj. Ja. Zdaj za tiste, ko mogoče ne vejo, a ne. Najprej si bila na talentih, potem Eurovizija, potem selitev na Nizozemsko, Švedsko, korona in prihod domov. Točno to. Mes sem bila še po celem svetu. Ja, mislim, zelo intenzivno je bilo. Ne? Takrat se mi zdi, da ko sem bila mlajša, jaz sem se kar vrgla v prepad. Sploh nisem razmišljala. Ne? Mislim, sem razmišljala, ampak toliko sem reagirala na ta svoja čustva, tako mi je vodilo srce ves čas, da včasih sem se rekla, joj, Kevc, bilo bi pa fino, če bi kdaj malo razuma tudi vključila tu zraven, ne. Ker so bile nekatere stvari a little too hard sometimes, ne. Ampak jaz se narečem, da je pač bil en tak hitri šnel kurs življenja. In da mi bo zdaj zaradi tega lažje. Življenje mi je že mnogo lažje. Ne? Ravno zaradi teh hitrih, intenzivnih izkušenj.
Tako da, zato pa se mi zdi, da je vsako leto boljše in se veselim vsakega leta, ker je vsako leto lažje in je fajn. Ja. Pa si zdaj v vseh teh letih vedno delala tisto, kar si hotla? Ali je bilo okej? Mislim, ne glede na to, da sem vedno imela to težnjo, da sledim sama sebi, ne? Da sem vedno nekako bila malo upornica. Čeprav mislim, da ne v nekem negativnem smislu, no, ampak pač vedela sem, da moram poslušati samo sebe, drugače to pri meni se ne bo dobro končalo. Ne? Ampak na tej poti sem dosti krat naredila korak naprej, pa potem spet dva koraka nazaj, pa sem se ustrašila, ali pa ne vem, so prišli na plano kaki vzorci. Rekla bi, da šele v bistvu v tujini sem sploh ugotovila, koliko imam jaz enih nezavednih vzorcev, s katerimi se mi pač prej ni bilo potrebno ukvarjati. Mm-hmm. Ne? In ko si pa naenkrat v takem ranljivem položaju, ker tudi nimaš neke varnosti, ni družine, ni prijatelja okrog tebe, hkrati te tudi družina mogoče ne podpira najbolj, je to en tak zelo tak scarcity, ne? Mm-hmm. S katerim se pa v tistem trenutku še nisem znala čisto spopadati. Tako da sem počela tudi veliko takih stvari, ki mi mogoče niso bile najbolj pisane na kožo, ne? Ampak vsekak se pa naj človek pol nauči, kaj je zven, kaj pa mogoče ni, ne? Zdaj zagotovo vem, kaj ni. In to se mi zdi zelo dobro. Lahko pa rečem, da je zdaj tega zelo malo, no? Tako da, hvala Bogu. Hvala Bogu. Ja. Si pa to potrebovala, ne? Absolutno sem to rabila. Vse si včasih reče, malo predolgo je trajalo. Ampak, glej. Ampak včasih brez veze nazaj gledati. Pa, ja, no, očitno je že mogla tako dolgo trajati, ja, ne? Očitno je že mogla tako dolgo trajati, ja. Kako si pa v bistvu pa v tem času, ko si bila v tujini, koliko ste ohranjali stike z družino, s prijatelji? Bila si koliko let, ja, v tujini? 7 let. To je že. Ja, to je že kar, ja. Zelo veliko, no. Jaz sem mislila čisto iskreno, da takrat, ko sem se preselila na Nizozemsko, da bo moja zgodba v Sloveniji zaključena. Da ne bo več nekih nastopov in tega, ker si nisem znala niti predstavljati ta dva svetova, kako bi se lahko sploh, ne, išla. Ampak se je zgodilo ravno obratno, še več je bilo nekega popraševanja, še več je bilo nekih nastopov. Tako da sem bila zelo, no, moram priznati, vsak mesec na letalu. Vsak mesec sem bila v Sloveniji, sicer tak za dan, dva, tri, ne. Pa potem spet nazaj na študij, potem v drugem letniku sem pa živela med 3 državami. Tako da tisti je bilo pa 2 leti, ker ja, tisti je bilo pa malo. Mal too much že. Tako sem si rekla že na koncu, lažje mi bo v švedščini jazz študirati, kot pa biti na ta način. Mislim, živeti na ta način, ne? Pa, sem, da sem na enem mestu vsaj, pa vsaj v 2 državah, recimo, ja, zaenkrat. Ja, ni me to že težko tu v Sloveniji med 2 mestoma, ne? Ja, to države. Ja. Mala malce za tebe. Ja. Ampak to, kot si me prej vprašala, se mi zdi, da smo se z nekaterimi prijatelji še bolj povezali. Ravno zaradi tega, ker nismo bili ves čas skupaj vsak dan in se je bilo treba malo potruditi za odnos, ne? Tako da tudi odnosi z družino so postali boljši. Čez čas. Ko so ugotovili, da ne bom klošar. Na začetku res ni bilo neke tiste čiste iskrene podpore ali koliko? Bilo je ogromno strahu. Jaz tudi vem, da sem kot najstnica imela ogromno enih takih šnops idej, za katere bi rekla, da je moglo moja mami biti včasih kar malo strah in idem čisto prav. To je bilo. ja, definitivno sem bila kar... Jaz zdaj grem. Aha, ne? Ti greš. Malo je bilo včasih, ja, tak nepremišljeno, impulzivno. Tu za to Švedsko pa seveda, ne, mislim, kako pa, katera mama bo pa zdaj reagirala? Seveda, draga hčerka, vem, našla si ljubezen svojega življenja na YouTubu, kako ne, pojdi, preseli se, pusti študij, kar pojdi.
Itak, ne. Ampak jaz nisem želela pustiti študije, jaz sem želela tam nadaljevati študij. Ne. Bilo je pač samo malo težko, ker tega programa ni bilo. Tako da smo potem mogli malo to drugače narediti. Ampak je uspelo. Ampak je uspelo, ja. Ampak je uspelo, ja. Na YouTube si spoznala ljubezen. Na YouTube sem spoznala ljubezen, ja. Kako? Čisto naključno. V bistvu bila sem stara 17 let, ko sem sedela v Sočini v svoji sobi in sem brskala po internetu in slučajno kliknila na en cover od Lady Gaga, ki ga je naredil en švedski trio. In takrat pa nisem v bistvu razumela, kaj je to za en žanr. Vedela pa sem, da je upremaknila v meni vse. Vse. In sem si rekla, ej, jaz hočem in glasbo študirati. Takrat sem se to odločila. To je bilo še pred talenti, ne? A še pred? Še pred talenti, ja. Tako hočem pet, to je to, ne? Čist me je premaknila. In potem nisem takoj reagirala, ampak šele čez kako leto po moje, ampak ne vem točno zdaj več kdaj, sem tega pevca izsledila na MySpace-u. MySpace. Na MySpace-u. Moj bog, zdaj se res počutim 100 let stara. In sem vsem napisala, da me zelo inspirirajo in da pač hvala za to, kar dela, da jim želim vse najboljše. In potem je on meni odpisal nazaj, ne? In je rekel, da sem bila v bistvu prva iz tujine, prva, ki mu je karkoli napisala. In ker sem res imela tako srečo, njim se je potem seveda začela karjera eksponentno vzdigovati. So se mi začela pogovarjati in so se začela pogovarjati o glasbi in so ostala nekako v stikih 2-3 leta. Potem pa je mene nekaj pičlo po Evroviziji, sem nekaj še zdaj je pa čas za študij. Gremo, še prej pa moram v Štokolm. Ga spoznati in evo, gledaj, ravno takrat sem bila samska. Midva so se zagledala in je bila to... In potem nisi bila več samska. In potem so šle vse strele skozi mene in so rekla, evo, tudi po tem srečanju. My life is not gonna be the same. Ampak zdaj si pa spet samska. Zdaj sem pa spet samska. Ne, zdi se mi, da se vsi okrog ukvarjajo sam tem s tvojim fantom, da si zdaj spet samska, da si prišla iz Švedske, ker je bilo konec. Pa ne, v bistvu ne. Mi zdaj so šla na razen zdaj že pred 4 leti, tako da to zdaj res več ni neka novost. Ja. Ne? Joj, smo že šli vsi naprej. Ampak ne, v bistvu sem prišla nazaj zaradi pandemije. Sem pa že razmišljala parkrat vmes, da moram narediti nek premik. Ni bila nujno Slovenija tista prva postojanka, sem mislila iti malo še čez Lužo, ker se mi je zdelo, da mi je nekak Slovenija, mislim Švedska, da mi je dala vse, kar mi je imela za dati. Tudi žanrsko in vse to super pop, ampak jaz sem gotovila po tistih 5-6 letih. Jaz nisem človek, ki lahko dela stvari po traku. Neke čist druge stvari mene drajvajo v življenju, neke čist druge vrednote in me to začelo res malo... nisem več uživala in se rekaš, kaj če pa to tako vpliva na me, pa to ni za mene. Ni to vredo. Ni to vredo. Tudi če potujem po celem svetu, pa ne vem koga, vse spoznam, sem, kaj mi to koristi, če se jaz počutim grozno, ne? In potem je... Ja, potem sem imela neke druge namene, pa je pa prišla pandemija in sem res slučajno prišla domov. Mogla bi takrat se v bistvu preseliti tudi na drugo stanovanje na Švedskem in sem ga mogla odpovedati, ne, ker ta karantena ni namreč trajala 3 tedne, ampak 3 mesece. Kot smo mislili, da bo ene tam, ja. Kot smo mislili, da bo, ne. 2-3, ja. Ja, točno to. In pa sem se, kaj nič, pa bom pač tu, ne. Itak se je moje delo preselilo večinoma na Zoom. Vsi sešnji so se dogajali na Zoomu, zdelo se mi je še v bistvu še boljše, ker je cel svet bil v istem ZOS-u in sem delala take sešnje iz svečine, da se mi je, mislim, ona. Ampak kako je to izgledalo? To je izgledalo tak, da jaz sem imela pač še vedno, imam publishere na Švedskem, da je, ne vem, on mene poklical, je rekel, hej,
imamo ta lead za, ne vem, Janet Jackson, a bi ti, imaš takrat pa krat čas, ne? Ponovadi je to bilo vedno v večernih urah, ker v LA-ju je ura. Ja, ta razlika. Ja. Razlika. In so se res, mislim, dogajali taki sešni, da sem si res mogla en kozarec vina dati na mizo, pa... Tako da, dosti dobrega se je zgodilo, ne, vmes med to karanteno. Tudi jaz sem začela ful teh coverjev objavljati in sem jih potem podelili tudi vsi ti moji idoli. Tako da, čisto wow. Se napalila, ne, čisto se napalila. Potem bi pa mogla iti še na eno turnejo z eno pevko, Kim Burrell, ki je bila moja vzornica pevska od 15. leta. Mislim, to živa, jaz sem se jokala po moje 2 tedna skupaj, od sreče. In potem se ta turneja ni zgodila zaradi Omikrona in so odpovedali vse datume. Tako da tisto me je kar malo potoklo, no. Zdela se mi pa je, da potem je bil svet v enem takem krču, da je bilo vse tak negotovo, nepredvidljivo, da res nisem čutila, da bi zdaj bil prav čas, da naredim ta premik, ne. Ker sem pa tak človek, da imam veliko težavo s tem, da sem sedim pa čakam, sem nekaj, pa ne more za eno leto, pa pol, pa dve, pa kaj pa jaz vem, koliko cajta bo še to trajalo, ne. Vsega sem moram zdaj nekaj začeti v okolju, v katerem sem. In pol se kam, da vidim, grem malo pač pisati v slovenščini. Ajde, ne, da vidim. Ajde. In potem sem čist iz fore to začela. In sem po dolgem času v bistvu začutila en tak res globok mir v sebi. Ker tak se mi je malo... Odleglo. Ja, mogoče pa, zato ker sem uživala v tem, ne, tak iskreno sem našla nek izraz celo v svojem maternem jeziku po tolikih letih. In sem se rekla, čaki, kjevc, mogoče pa, je pa to to. Mogoče pa to, ne, mogoče pa ne rabiš več, ne vem, kam hoditi, mogoče pa... Se mogla vse to zgoditi zato, da si zdaj prišla v bistvu nazaj k sebi, ne? Ker meni se zdi to se mi zdi, da sem dojela zdaj po vseh teh letih, da če si tak človek, kot sem jaz, da si malo odvisen od teh impulzov, pa da se ti skozi mora nekaj dogajati. In, da se že kar slabo počutiš, če se nič ne. Ja, ne? Točno to. Ne morem zdaj biti tu. Točno to, ne. In da mora biti skozi težko. Skozi mora biti težko, če ni težko, pol nekaj ne delam prav. A deluješ pod pritiskom? Ne. Ne? Ne. Sem mislila, da bi zdaj strelila, ja, ja, to rabim. Ne, ful ne. Ful ne delujem pod pritiskom. Si ga pa znam sama ustvariti, ja. Sama si ga pa znam ustvariti. Oziroma, bi rekla, da sem si ga, zdaj si ga... Sem kar fejs delala na tem. In mislim, da zdaj prvič lahko rečem, da se okej počutim tudi, če nekaj ni perfektno. Ali pa znam se zdaj malo bolj omejiti, no? Da ne grem čez sebe. In da je čisto okej, če ne bo vse, ne vem. A si bila velik perfekcionist. Uf. Tako, da si vzameš že veselje stran od tega, kar delaš. In tudi nič ne narediš, ne? Ker nikoli ni dovolj dobro. In to pa potem čez leta vidiš, da je še hujše. Da če pa ne daš nič od sebe, ti skozi delaš. Ti delaš skozi. Ampak nikoli ni dovolj dobro. Ali pa ni pravi čas. Ali pa ne vem kaj, ne? Jaz sem se rekla, ja, Maja, tak pa ne bo šlo, ne. Na koncu boš pa moje bolj obžalovala to, da nisi dala od sebe, kot pa da sprejmeš, da pač, gledaj, to je neko obdobje, v katerem si zdaj, to čutiš zdaj, to je odraz tega časa, daj to ven, ven daj to kreativo. Ni ga hujšega, kot to vse zadržovati v sebi, ne. To res, ja. Ja. Tak da, ja. Kaj pa nam lahko že zaupaš v svojem prihajajočem albumu? Kak bi ga opisala? Kaj bi ga opisala? V 3 besedah.
uf, senzualen, emocionalen in ranljiv. Oh. Ja. Se že veselim. Ja! Ja. A pa to tak, drugačna Maja se nam pokazala. Pa mislim, da, kaj pa vem, da, pokazala sem že s komadi, kot so, ne vem, Sanjam sama goodbye, to svojo najbolj ranljivo baladno plat. Uh-huh. Pokazala sem pa tudi svojo močno plat že odprej, ne, to karizma na stage, ja. Gremo. V bistvu že kar na talentih takoj. Ja. Tak da, jaz mislim, da ljudje nismo enoplastni, da smo zelo kompleksna bitja in smo večplastni in jaz vse te občutke, oziroma vse to sem jaz, ne, nisem jaz zdaj sam žalostna, sem srečna, sem, ne, vse to. In zdaj se mi zdi, da ta album bo na nek način ravno preplet teh kontrastov. Uh-huh. Ker ne bi se rada več tiščala v neko škatlico, ker sem pa res že ugotovila, da nikamor. Da ni škatlice, kamor bi se lahko stlačila. Čeprav bi mogoče včasih, zakaj in za koga bilo boljše, pa lažje, dojemljivo, ampak there is too much going on in here. There is too much going on in here. Tak da, pač taka sem. Pač taka bom. No, kaj pa, yeah. Ne vem. Ne vem, če se ima smisla še ubijati. Ne. Moje ne. Ne. Moraš dati ven, kar je to. Ja, pač je tak. Ne. Tudi se mi zdi, da umetnost vidim na več načinov. Da ne vem, da se to da združi z vizuali, s slikarstvom, z toliko nekimi stvarmi. Mene pa vse zanima. Celoten kreativen vidik do vseh področji. Kratko je življenje. Ne, to bo še vse. Ja, težko je, potem se v neki upičiti, pa sam to delati, da je sama disciplina. A pa če minjaš? Sej, ja. Pa sej za to pa pravi, da to je še življenje. Wow! Ja. Drugače se mi pa itak zdiš tak dojemljiva za zunanji svet, za ljudi. Prej, ko smo se pogovarjali, da rada vse opazuješ, vse usrkavaš. Mm-hmm. Fulja. Pa veliko tudi tako analiziraš? Ali pa da vidiš osebo, pa da jo znaš? Prostor? Ja. To si, ker ne morem pomagati. Pa sej včasih ne hote, ne, konc koncev. Zdaj se res skušam tega losati, da se probam, da čim bolj v trenutek. Sem zelo analitičen tip, ja. Zelo, zelo. Vse to ni nujno slabo. Ni nujno slabo. Jaz mislim, da je to zelo dobro, kadar pač želiš narediti nek korak naprej, ali pa kadar moraš ugotoviti, kaj delaš narobe, ne. Se drugače ne gre. Treba biti zelo analitičen pri teh zadevah. Ni pa fajn, kadar to postane prekomerno, ne, da si skos napreži. To pa ne želim, zato ker včasih je pa potrebno malo spustiti te zavore, pa si reči, ne vem, kaj bo jutri. Tak da, itak mislim, da vsi čez celo življenje lovimo nek ta balans, to ravnovesje, ne, ki je pač včasih malo bolj levo, malo bolj desno. Ključno z mano. Včasih je boljše, včasih je slabše. Ampak ja, me pa recimo to, kar smo se prej pogovarjali, ne, ti tudi zelo rada hodiš, najdeš kake take kavarnice, kotičke, ja. ki imajo dušo, ki ti nekaj dajo. Z ambientom, ja. Ki imajo nek ambient, ne, nek vibe. Meni je tudi to zelo pomembno. Zelo pomembno. In da se dobro počutim v prostoru, v katerem živim. A potem, ko si potovala, si tudi najdla vsaki državi. En kup. To mi je bilo vsak vikend, po moje, še bolj pogosto. Jaz sem po moje raziskala cel Štokholm. Jaz po moje vem za vsak kafič, ki tam obstaja. Ker je to bilo meni, joj, res mi je bilo to na gušt. In potem se tam zabubiti in pisati ali pa razmišljati ali pa sam opazovati. Ne? Sam samo na kavici. Štokholm, oziroma Švedska nasplošno, je meka of the cozy places. Aris. Če je kdo fan, če ima kdo to rad, nujno tja.
Res, Skandinavija je nasplošno. Tako lepe kotičko. Ti si mi kar lušte nadela. Uh-huh. A pa bi vedela za vsako državo, kjer si bila že večkrat, bi točno vedela, aha, tja grem. Ja, ja, tam, kjer sem bila večkrat, zagotovo. Ej, pa itak, mislim, bi pa še marsikaj rada pripotovala. Ja. A Štokholm ti je pa res, da je tako ostal v srcu? To je bilo sedem, sam tam se mi je toliko zgodilo, da to mesto bo, to mesto me je res naredilo, ne? Uh-huh. In me razstavilo in me na novo postavilo. Uh-huh. Tako da do tega mesta bom jaz vedno imela eno tako, en tak poseben odnos. Ki pa ni samo pozitiven, ki pa je tudi težek, ne? Vse je. Ena taka lepa melanholija je v tem mestu, ker se tako to mesto v bistvu je. Ja, in Švedi so melanholičen narod. Ne? Dosti je teme. Potem je zelo malo svetlobe. In ja, res koma čakam, da grem tudi nazaj. Da ga obiščem spet. Da. Tako ogromno ču, da vitih ljudi sem tam spoznala, da res se mi redefinirala se mi je slika o odnosih, recimo, ne? Uh-huh. Ali pa kak se lahko neke stvari lotiš na čist drugačen način, kak je boljše v bistvu. Ko da bi se ti odprl nov svet. Čist drug svet, recimo, ne vem, spomnim se čisto tak, enkrat sem najela neke glasbenike za svoj band, za eno predstavitev singla. In ne glede na to, da so prišli oni, a veš, mislim, meni na nek način skoraj uslugo delati, ker jaz takrat si nisem mogla zdaj privoščiti, da bi jih plačala po njihovih polnih scenah tam, uh-huh. So prišli pa so rekli, hey, thank you for calling us, thank you for the music, we are honored to be here. Uno, tak rešpekt, tak lepo, uh-huh. Tak nikoli ni bilo nobenega ogovarjanja, s prstom kazanja. Dobro, mogoče se verjetno si to v svoji glavi, kdo kar marsikaj ja, misli, ja. Ne? Ampak kljub temu se mi je vedno zdelo, da je bil mogoče fokus bolj na pozitivnem pa produktivnem predvsem. Mm-hmm. Produktivnem, ne? To jaz dobim ošpice. Res, ko sem prišla tu sem nazaj, pa obožujem, jaz obožujem mojo Slovenijo. Uh-huh. Tu je moj dom in jaz brez nje očitno ne morem. Ja, ker konc konca si si tudi vrnila. Točno to in jo rabim, jo obožujem. Ampak sem pa doživela skoraj malo tak kulturni reverse shock, ne, ko sem prišla nazaj. Dobesedno, ja. Ker naenkrat je bilo ta negativni oblak, ker bum! In sem, potem sem se rekel, jaz sem pa prepričana, da so tudi tukaj ljudje, ki pa niso taki in sem jih našla. In se vse da, se mi zdi, da ne glede na to, v katerem okolju si, našel boš in negativno in pozitivno. Ne? Uh-huh. Itak je pa na nas samih, mislim, kak se odražamo oziroma kak sami. Tudi kako ti dostopaš. Pa. Točno to. In tudi, mislim, tudi svojim, se najbolj v bistvu svojim primerom je treba pokazati ljudem, uh-huh. Na kak način si želiš, da oni tebe tretirajo. Uh-huh. In sem opazila, da tudi so se začele dogajati tudi te spremembe, ne? Da če sem jaz imela nek fair odnos, če sem jaz na drugačen način pristopila, ni bilo toliko, je ta negativno skr zginila, ker je noben ni hranil, ne, in pol okay, čez ja. Čas vidiš, da ljudje začnejo, ne, da tudi sami se ugotovijo, da se boljše počutijo. Pri nekaterih pač to ne gre in takrat je pa čist prav, da se odstraniš, ne, mislim, da pustiš ljudem, da živijo življenje na takšen način, kot oni smatrajo, da je prav. Nič ni prav in narobe, no. Različni smo si pa tako, da oh my god. Mislim, da se to čisto na vsakem področju ja. Vidi. Ja. Čisto vsakem poklicu ali prostoru. Ej, res to sem razmišljala, da ko sem se vozila zdaj v Ljubljano, kaj bi bilo, če bi delala nekaj čisto drugega, ne? Ja. Če ne bi delala glasbe. Okay.
Pa sem si pa sem pol razmišljala, zakaj za to razmišljam. Aha, rada bi se izognila nim težavam, ne? Si mislim, da tam pa tega ziher ni. Uh-huh. A, kaj pa vem. Pa moje bi ravno tak prišlo. Vse posod je. Vse posod je, ne. Torej, mogoče ni... Čisto v isti obliki. Mogoče ni čisto v isti obliki, to je res, ja. Ampak včasih se mi zdi, da moramo mogoče samo bolj optimizirati to, kar že imamo. Pa videti, če smo res naredili vse, kar smo lahko. Točno ne? To, ja. Prej. Ali če samo govorimo, pa to bi to, pa sploh ne poskusiš, ne? Ja, točno to. Tega točno je pa tudi to. Veliko. Točno to, ja. Ja. Pa si kdaj spoznala eno osebo, pa si jo pa recimo tak analizirala, no, rečemo, da je analizirala, spremo, kaj mislima, pa si potem sam zaradi ene stvari pa mislim, aha, on ni v redu. A si ga mogoče tudi zaradi tega pol prehiter ocenila? Bravo, živa. Zagotovo. Pa se mislim, da vsi, no, da ne boš zdaj. Ja, včasih se mi je tudi zdela, da sem koga čist narobe ocenila, recimo. Čeprav redko, no, ampak so me že presenetili ljudje. Tako da, jaz skušam biti nekak, poslušati to intuicijo, ki mi jo, mislim, skušam jo poslušati, hkrati pa skušam biti pazljiva, da nekomu ne zaprem vrat prehitro, ne, da dam priložnost, pa da mogoče si ne naredim nekih pričakovanj zdaj ogromnih, ampak da pač, hej, let's see, ne. Let's see, pa itak vidiš čez čas, ali se ti je ta intuicija potrdila. Ali pa mogoče samo, ne vem, je bil napačen dan, napačen timing. Vsi imamo v sebi vse. Uh-huh. Ne? In včasih res nekomu naredimo krivico. Prehiter, ja. Prehiter, ne. Itak ljudje zelo prehitro sodimo ljudi na podlagi, ne vem, zdaj enega tega stika ali pa, ne vem, nekoga smo videli v tej luči, na tej modru, v tej vlogi in ta človek, zdaj pa kar vemo vse o njem, ja, ne. Ja. Ma pojma nimamo, ne. Pojma nimamo. Dosti krat me je, recimo, ne vem, kdo od znanih, ko ga gledaš, recimo, preko medijev ali pa kakih vlogah, pa si misliš, o, ta oseba je pa taka in taka, ne. Pa spoznaš, ta oseba je pa čist nekaj drugega. To se mi je tolikrat zgodilo, da sem si rekla, ej, dokler človeka ne spoznam in se z njim... Ne, sploh si ne delam več nobenih slik. Ker vem, da tudi pri meni je doskrat bilo tak, ne, da so bili ljudje... Ja, to sem hotla reči, da si v parih intervjujih že rekla, da so te imeli ful za vzvišeno in da si bila šokirana. Šokirana, ja. Pa za kaj pa misliš, da so te imeli? Jaz mislim, no, sam zaradi tega, ker se mi zdi, da sem bila suverena na odru. Da, tudi jaz sem na to pomislila. Ja, ja, da sem bila vedno... Ker si pokazala neko moč, neko samozavest. Ja, smislu. Pa ker so bile mogoče tudi kakve fotke take, kjer nisem bila skozi. Ja, ja, ja. Ne? Ja. In so pač ljudje potegnili črto. Aha, ona je neka diva tam, se ima za neki, ne? To je. In ti si se smejala. Sem, veš, me se... Ja, ne, na začetku mi je bilo... Sem se sekirala, ko se jaz delam. Mislim, to je tako zabavno gledati za nazaj, ker poprav gledam te intervjuje in si rečem, ljubica Boga, miška, zelo špatikrena miška, tam Boga. Ne, sem se čist povlekla vase, da slučajno ne bi kdo mislil, da sem jaz arrogantna izvišena. Ampak jaz bom rekla tak. Meni so pa všeč ljudje, ki vejo, kaj hočejo. In všeč so mi ljudje, that don't take shit. In znajo biti hkrati ranljivi in pokazati. Zato, ker za mene je to neka samoljubezen, neko samozavedenje. In kaj pa je slabega, ne, mislim, pri tem, ne? Jaz pa želim vsakemu, da sije, da zacveti, da najde tisto, kar ga osrečuje. Res. Mislim, ono, iz dna srca. Lah je hvaležen, da bi kaj ga usrečuje. In, točno ne? To. In me v bistvu take osebe mi prežgejo eno iskrico, ker se mi zdi, joj, gledaj, lahko se nekaj novega naučim. Ne pa zdaj, oh, who she thinks she is. Ne.
Itak se mi zdi, da nas motijo stvari pri drugih, ki nas v resnici motijo pri nas samih. No, to je analiza spet. Ojega, analitično. Ampak ja, se je res. Mislim. Ja. Pa kako te, mislim, nekoga zmoti od nekoga uspeh. Ja, seveda, ne. To pa je sploh še se mi zdi tu bolj pri... To Sad, se mi pa zdi, da če bi ljudje res razumeli, da je uspeh nekaj, kar je čisto intimna stvar, ki je absolutno vsi ne dojemamo na isti način. Mislim, ko enkrat, mislim, res sam pri sebi, jaz mislim, da se ful premalo sprašujemo ljudje, ne? Zdaj ne vsi, eni se zlo, so zelo pridni. Eni malo manj. Eni malo manj, absolutno, ampak zdi se mi pa pomembno, no, pri sebi nekako malo ozavestiti te vrednote in cilje in ne, zakaj počnemo stvari, zakaj predvsem. Zato, ker je potem lažje skladno s tem ravnati, hkrati pa tudi se mi zdi, da to primeranje malo zgine, ker potem začneš razumeti, da ni mus, da bi ti bil srečen na način drugega. Ja. Drugega, ne? Nekdo ima lahko tak lifestyle, ampak ni mus, da bi ti tudi užival, ko bi bil v tem okolju in to vse imel. Ne? Mogoče tudi ne opazijo več, oziroma se ne primerijo več tok s tem, zato ker to energijo smerijo v sebe, ne pa zdaj v druge, da tako, se gledajo. Ja. Točno to, ne. Pa tudi vsi smo čist drugače zvezani skupaj, vsi imamo drugačne izkušnje, družino, mislim, je tudi ne fair od sebe pričakovati, da boš zdaj ti, ne, kr... Ja. Ti moraš svoje stvari prepoznati pa negovati, pa biti najboljši v tem, ne. In vse to je v bistvu čar in lepota, ker smo vsi unikatni, torej ni potrebe v bistvu, ne, po nekem... Ravsenju, hudem. Vemo pa, da je težko, ne? Ja. Teda in nič hudega, če nekomu ne uspe. Tako. Bravo, zelo dobro si to zapovedala, točno to. Pa tudi neizogibno je, da se ta primerjanja včasih zgodijo. Ja. Ker živimo pa vse v družbi, ne? Mislim, neka merila pa so, nekje pa moraš pogledati levo, desno, kaj se dogaja, ne? Kaj bi zdaj rad. Morajo, je prav, je prav. Dokler je to na način, se pravi, da ti da neko smernico. Neka meja, da te ne požre, ne, da ne, ja, zdaj te ne... To. Ne. To. Pa tudi to, da včasih nam pa kaj ne rata, a veš, mislim... Tudi to je okej. Tudi to je okej. Zdaj, če je nekaj, kar ti res čutiš, da je to, to je to, pa veš, da ti bo uspela, pol se še sam ni zgodilo. Pol je treba samo nadaljevati. Ne? Mal še počakati. Mal še potrpljenja, točno to. In delati dalje, če pa na tej poti začutiš, da te pa to več ne drajva, da te to več ne osrečuje, pa je res mogoče čas zamenjati. Ploščo. Tako da, ena rek mi je bil ful dober pred kratki, mislim, da sem poslušala. Povej. Ana Bučević. Je rekla, ko se je vprašali, kak veš, da si uspela? Rekla, ne vem, zato ker bom do konca življenja poskušala. Ne? It's never ending story. It's a never ending story. Umreču pokušavajoči. Jezus Marija, Bože, sačuvaj. Moja hrvaščina. Če se kdo javi za lekcije. Pa ti tudi, ko ti rečejo, aha, ti si pa naša uspešna pevka. Kako pa gledaš na to? Tudi to, mislim, za nekoga je uspeh to, za nekoga to ni uspeh, kaj pa jaz vem, ne? Hvala, rečem. Ne vem. Če rečem hvala, sprejmem. Meni se pa itak zdi, da sem jaz najbolj uspešna takrat, kadar sem v miru. Kadar je večino mojega časa zapolnjeno stvarmi, ki me veselijo, ne? In da imam streho nad glavo in da mi nič ne manjka. V bistvu mi nič ne manjka, ne. Tak jaz merim, no, za enkrat. Svoj uspeh. Pa si je trenutno kar uspešna. Glede na to, da si rekla, da ta album ti je taka pomiritev.
ja. da si našla. Ja, ja. Mislim, apsolutno so tudi dnevi, ko spaničarim totalno. Ampak, se to vsi. ja, jaz mislim, da je to čisto človeško in da to se nikoli ne bo končalo. Mam dneve, apsolutno. Tudi jaz mislim, da nekdo, ki je imel leta težave s tesnobo, pa s kakimi depresijami, da se to nekje zakoliči v telo in da hitreje pridejo ti triggeri, ne? Si bolj senzibilen. In sem si tudi rekla, glej, pač, če bo to zdaj del mojega življenja, ok, ampak reakcijski čas je pa tok krajši. Ne vlečem jaz zdaj več tega naprej, ne? Se zgodi, ok, oh, hello, monkey mind, hello, welcome, let me hug you. Že veš, kaj bo. Že vem, kaj bo, ne. Ja, mislim, da odkar sem se odločila, da nisem prišla na ta svet odtrpeti do konca, pa da nič ni vredno, da se tak počutim, je dost lažje, da spustim to. Tak da, zdaj že nekaj časa moram reči, da je kar tak. Valovanje, da niso več valovi. Veliki. Ja. Dobar, ja. Sem vesela. Ja, hvala, se ti mi deluješ čiz isto. Ja, zelo podobno, mama. Ja, ta. Ja. Mislim, te poglede. Mislim, tako, ne, da to, si, ja. Tako. Da iščeš ravnovesje. Tako je, mislim, da bi ga mogel itak vsak. Ja, točen to. Dejma za konec malo razbremeniti. Dejma. Jaz ti bom postavila en začetek povedi, pa okay. nadaljuj po svoje. Okay. Ljudje, ki me dobro poznajo, pravijo. Da sem sladko sneda. To si nam že tako sama zavljala. ja. Danes zjutraj sem. Napisala zadnji vers novega komada. Ja. Danes večer bom na odličnem koncertu v Kinu Šiška. Res? Na Vacu. Ja. Ko sem bila otrok, sem imela 101 tik. A res? ja. Kaj pa? Okaj ni bilo, oh moj bog. Joj. Od nekih čudnih grimaz do odkašljavanja, do nekih čudnih besed, ki sem jih sama izumla. Ful. Eni takih tikov čudnih. Okay. Od tega, da sem se mogla skozi po... Čuhljati. Ja, ja, ker nekaj. Zdaj bo je šlo. Vse je šlo. Vse je šlo. Ona bo bo. Okay. Ne maram. Ne maram... Nasilja nad šipkejšimi. Ja, nasilja na splošno. Ne fair stvari. Ja. Well, great for me, life is unfair. Na odru sem. Doma. Ne zmorem. Ne zmorem. Še čisto se losati sladkega. Svet. to bi bo životna bitka. ne gre. Ne gre. Ne. Če ta je težka. Ta je res težka. Ja. In še moje življenje opisuje citat. Moje življenje opisuje citat. Trenutno, da mi ni potrebno vsemu priti do dna. Da so lahke stvari tudi odprte. In da je to čisto okej. Okay.